Svetovalnica. Lekarna Ljubljana, zvesta vašemu zdravju. Spoštovani poslušalci, lepo zdrav in dobro jutro. Danes se bomo lotili teme, ki se je morda lotila že kar vsakogar ali pa velikega števila izmed nas, torej vsak je že kdaj izgubil kakšen predmet in če se je to zgodilo zunaj na ulici, se je začel spraševati, kako priti do njega, kaj če ga je kdo našel in kje dobiti informacijo o tem. No, o teh vprašanjih bomo iskali odgovor. Pri našem gostu z nami je višji samostojni inšpektor Rok Mlakar z Generalne policijske uprave. Lepo zdrav, dobro jutro. Lepo zdrav, dobro jutro. Čisto osnovno vprašanje, kaj lahko občan stori, če je izgubil nek predmet in seveda, tu so se prej že pogovarjala, je pomembno, ali ga je res izgubil ali pa je bil ukraden. Tu je treba razlikovati, kaj ne? Tako ja, to je mogoče stvar, ki bi jo bilo treba na začetku opredeliti, ne, ali gre dejansko za izgubljeno stvar ali pa gre za stvar, ki je bila odtujena na kakšen drugačen način, se pravi predmet kaznivega dejanja. Če je bil predmet dejansko ukraden, ne, potem občan lahko to zadevo prijavi policijski postaji, pač najbližji ali pač na območju, kjer živi, se zadeva potem tudi z vsemi podatki, če jih občan poseduje, zavede v evidenco, se pravi vse številke in tako naprej. In če se tak predmet potem najde, se tudi potem lažje išče tega lastnika. Če pa je predmet bil izgubljen, potem pa policija posebej, tudi če se bo občan zglasil pa zadevo naznanil, policijski postaji se bo pač naredil za znamek, ampak ne bo pa ta, ne vodimo pa evidence najdenih stvari, ker bi bilo tega preveč v tem smislu, če nekdo zgubi. Je pa res, da pa ko nekdo stvar najde, pa jo prinese na policijsko postajo, potem pa ja, potem pa se to hrani pri policiji, v nadaljevanju pri finančni upravi Republike Slovenije in pa tudi zadeva gre v sistem. In je potem na spletni strani policije to objavljen seznam teh najdenih stvari. Tam pa si lahko potem občani pogledajo, če je ta njihova zgubljena stvar tudi v tem naboru noter. No, se pravi, sva zdaj že pri tem vprašanju, kje lahko občan preveri ta seznam najdenih predmetov. Včasih je bilo to na raznih oglasnih deskah, danes seveda na spletu. Tako, na spletu s tem, da posamezne ali na spletni strani policije, ki je dostopna vsem občanom, ali na Facebook strani policijskih uprav, tudi nekateri to objavljajo, lahko pa tudi določene policijske postaje to objavijo na oglasni deski, ki se ponavad nahaja nekje pri vhodu v samo enoto. Dobro, zdaj imamo že prvi klic, sicer pa nič 1512, 10 nič nič je naša telefonska številka. Za vaše vprašanje, spoštovani poslušalci, gospa Ana Marija, dobro jutro. Dobro jutro. Lep pozdrav vsem. Izvolite. Jaz bom povedala, kako sem 2019 najdla telefon po čudežu, ker sploh nisem vedela, kje mi je padel, tukaj na Fužinah. In vi ste ga potem sami našli? Veste, kako je bilo? To sem vse preiskala, šla sem že na te dva, da bi upozorili, a ne, mislim, kje sem ga, da bi me zaprali, da ne bi klicala, ne, tako, pa tako, ja. Ne, ker jaz sem klicala in je bil zagljiv, a ne, ja, samo, ja. Nisem pa vedela, kje je, a ne, in dve ure, če verjamete ali pa ne, tako sem molila, prosila, naj Marija roko drži na tem in sem v potu tam pri gostilni našla po dveh urah, no. je čakal telefon me. No, vidite, to je bil tak najlepši primer, ne, ko sam človek najde tisto, kar je izgubil. Jaz sem sam imel pa drugačno zgodbo, kjer pač telefona, ki mi je padel iz žepa, ni bilo nikjer več in je bilo potrebno računati na to, da ga je nekdo našel in res se je to zgodilo. Zato tudi sam poznam ta seznam, o katerem sva govorila, gospod Rok Mlakar, torej na spletni strani so vsi ti
najdeni predmeti, ki jih nekdo prinese na policijsko postajo. No? In morda se tu še malce zaustaviva, tule, če pogledam zdaj aktualni seznam, res je, kar nekaj je telefonov, električno kolo, navadno kolo, računalniki, recimo, celo dron, ne? Potem kakšna torbica z manjšo vsoto denarja. Skratka, marsikaj se najde, ne? Ja, marsikaj se najde. No, zdaj mogoče to, kar je izpostavila poslušalka, pa tudi vi, ne, najdeni telefoni. Zdaj, ja. Tukaj bi mogoče svetoval, no, poslušalcem, da se pri kakšnih zgubljenih telefonih obrnejo na operaterja, uporabijo razne aplikacije za sledenje telefona in tako naprej, kar je na voljo, ker tukaj policija bo težko v tej fazi, ne, se pravi, lažje bo tako. Kar se tiče ostalih najdenih stvari, kar nekaj je tega in kup je tudi stvari, ki v bistvu sodijo, bom rekel, med odpadke. Ne? Marsikaj prinesejo ljudje na policijsko postajo, pa to niti ne sodi v take najdene stvari, govorimo razne. Ja. Tako, nima neke vrednosti, ja. To tudi predpisi, ki urejajo to področje, opredeljujejo, da stvari, ki so brez vrednosti, se pač zavržejo. Ne? In tudi policiste na to opozarjamo, da takih stvari ne sprejemajo v hrambo, ne? Ker dejansko je s tem samo so določeni stroški brez nekega efekta. No. Delo tako, za sebe prostor. Niti tako, se ne da najditele slediti. No. Tako, zdaj gremo v Sečovlje, gospa Bojka, tako, lepo zdrav. Se slišimo. Gospa Bojka, dobro jutro. Ja, dobro jutro, se je resnično to zgodilo. Sem bili pa na poroki od mojega sina, ki se on crkveno poroča, ampak ne pri nas v pravoslavni crkvi, no. In ta to traje in traje. In pol gremo mi domov, ne, dol, ki smo imeli tole, ko reče, no, ko greš na jes pa pit, ne. Ohcet, ne? Ja, na ohcet, ja. Ja, na ohcet, prav, no, pol disto slavje. In moj sin je pozabil telefon, ga je dal gor na avto, tam, ki se je vozil, ne. Vozil ga je pa njegov tale poročna priča, pa tudi je bil, da reče, oni pravoslavci kum, ne, ta malemu, ki smo vse skup naredili, ne. Bojan hoče klicati, ko smo se ustavili tam eni gostilni. Telefona ni bilo, ne. Kje je moj telefon? Ja. Jožeš Marija, pol pa je rekel, ma jaz sem ga pozabil gor na avtu in padel dol iz avta tam blizu in pol je, veste, kdo ga je najdu? Prijatelj od kumeta. No, vidite. Tudi srečna zgodba. Kliče ja. In pol pravi, pridi smo tukaj in je prinesel telefon. Poglej, kakšna sreča. No, vidite, to so najlepše zgodbe, ne? Kjer nima nihče prav dosti dela, oziroma seveda skrb je, najprej je kar stresno, ampak če se tako izteče, je najlepše. Gospa Tanja, lepo zdrav. Lepo zdrav, gospod. Imate vprašanje? Imam vprašanje za gospoda inšpektorja oziroma imam pritožbo čez bežigrajsko policijo. In sicer meni so iz 1. na 2. avgust vlomili v stanovanje. In je prišla in sem prijavila 2. avgusta o 5:30 zjutraj. Policija je prispela na kraj dogodka okrog 7:15. In so zmanjkale so mi vse kartice, ključi, družinska zlatnina in policist je imel na rokah že plastične rokavice in meni so umrli starši in jemljem antidepresiv in potem so me poslali v polje na pogovor, kjer je psihiatrinja ugotovila, da so se zgodile stvari, ki so objektivno mogoče, ker so tudi sosedi ukradli družinsko zlatnino. Vsem sosedom so že vlomili, ker imamo probleme z mamili. Dobro, gospa, lahko skrajšate, poveste, kakšno je vprašanje. Manjkal. Vprašanje je, kaj se zgodi v tem primeru, ker so mi tudi z 15. na 16. avgusta vlomili, zakaj nisem dobila zapisnika. Zakaj ni bilo zapisnika? Ja, lep pozdrav.
Lepo zdrav, dobro jutro. Torej, zdaj sicer to vaše vprašanje ne sodi zdaj ne, ja, tako, tako presega okvire te oddaje, ampak poglejte, če se vam je to zgodilo, je težko presojam posamezne primere, zakaj je do tega prišlo, zakaj tega niste dobili oziroma kaj so policisti dejansko na kraju naredili. Tako da svetujem, da se v tem primeru obrnete na vodstvo policijske postaje Ljubljana Bežigrad za začetek, pa potem tam poskušate rešiti to vašo pač dilemo, no, oziroma dobiti odgovor na vprašanje. In dobiti na koncu tudi zapisnik, če ga res ni bilo. Gospa Marija, dober dan. Ja, dober dan. Lep pozdrav. Poglejte, imam konkretno vprašanje za gospoda gosta. Namreč v trgovini se je zgubila denarnica in najditelj je bil pošten, je prišel, ponudil tam blagajničarki, da jo pusti, blagajničarka nekako mečkan slabo je odredala, tako da možakar ni pustil pri njej denarnice, je odšel, od tega je dva dni, noter seveda vsi dokumenti, vse, vendar se gospod ne javi v trgovini. Čakamo, klikali smo poslovodkinjo, pustili telefon, torej, kaj smo torej, gospod, ki je potem vzel denarnico. Je vzel. Ja. In se zdaj ne javi več. In se ne javi. Po dveh dneh ga čakamo, da še enkrat pride. Torej, imel je očitno dobre namene. Ja. Je tule trgovina malo slabo odreagirala. Ja. Dekle tam na blagajni, kaj smo zdaj naredili. Me zanima, no, ali da pogledamo na kamere, ker to dekle, ki ga je videlo, da je mlajša oseba, da se pogleda kamere, ali kaj ćemo narediti, poklica danes policijo, da pridejo. Številko pa imate njegovo telefonsko, ne samo se ne oglaša, dobro. Nič nimamo, ni hotel pustiti nobene telefona, nič. Aha, ne, tako da dejansko ne vemo, samo po kameri, ker očitno trgovina imajo to, ne, bi se dalo ugotoviti, jaz mislim, da to je zapomno tega. Možakarja, ne? Dobro. Tega dva dni, ja, sobota. Dva dni, dobro. Hvala za vprašanje. Ja. Bom poslušala, kaj bi, kaj drži. Danes nares. Kaj storiti, ja. Ja, lep pozdrav. Torej, zdaj tako je, no, vsak, ki neko stvar najde, jo je dolžen prinesti na policijsko postajo oziroma v tem obvestiti policijo, v nasprotnem primeru sam stori kaznivo dejanje zatajitve, ne, če si tako stvar protipravno prilasti. Zdaj, seveda, da se po kamerah, zdaj, kako je odreagirala prodajalka, težko komentiram, tudi ne vem, kakšna navodila imajo, ampak v vsakem primeru je policija tista, ki je dolžna najdene stvari sprejeti v hrambo. Zdaj, mogoče, ne vem, ste mogoče preverili tudi na policijski postaji, če se kaj tazga dejansko ni zgodilo, pa da ni ta najditelj tega prinesel na policijsko postajo, ne? Zdaj, ne vem, na katerem območju pač je to bilo. Drugače pa, ja, kamere, posnetki obstajajo določen čas, se hranijo, ne, zdaj, koliko je časovni odmik od tega dogodka, ne vem, ampak v vsakem primeru bi bilo mogoče smiselno to, ne, ker je možno kaznivo dejanje zadej, ne, zadevo pač naznant, ne, policiji. Ne. S pomočjo policije tako, se potem tako, pogleda. Se pa pogledajo te posnetki, če se hranijo, ne, oziroma če obstajajo. Ne. No, ampak ta misel za gospoda naj preveri pri policijski upravi, najbližji postaji, postaji, pardon, tako, ja. Če je mogoče bil gospod tako pošten, da je nesel na policijsko postajo. O tem govorimo danes. Tako, ja. Da je ta pač denarnica za vsebino tam, ja, da so jo pač prevzeli v hrambo. Ne? Ker policija najdene stvari hrani 30 dni pri sebi, če se ne najde, zdaj, oziroma tako je, no, če so noter dokumenti, vas bo policija itak kontaktirala, ne? Ker policija teh 30 dni, oziroma eno leto, to traje, ampak 30 dni je zadeva pri policiji, se pravi, iščemo lastnika, potem pa gre zadeva na finančno upravo Republike Slovenije v hrambo do pač preteka enega leta. Se pravi, če policija ima kakršenkoli podatek, bo stopila v stik s lastnikom. Seveda, se pravi, bi se to verjetno že tako zgodilo. Ja, tako nekaj nasvetov. Gospod Darko še čaka, lepo zdrav. Lep pozdrav, iskrena hvala Radio Ognjišče in gospodu višjemu inšpektorju. Prvič bi policiste malo pohvalil, hvala Bogu, da vas imamo. Vozimo trezne po omejitvah in vse bo v redu, pa ne se bat policistov. Druga zadeva, ima pa še dve stvari, pa bi rad obe povedal, pa bo pol gospod višji inšpektor pokomentiral. Tega okolice Radenskega polja sem kupil tri gozdove.
Zdaj pa Romi, tle iz Smrekca, pa iz povsod prijavljene v Kočevju, policist me ga je pokazal. Zdaj, imam tri tablice od njih, ki sem jih dobil na licu mesta. Ko sem jih pa zadnjič dobil, mi je gospod rekel, zdaj me pa prijavi, ali te bom vse pokradil, ali te bom pa še požgal. In jaz sem tiho, ker se ne upam, ker se bojim, ker policija me ne bo čuvala 24 ur na dan. Zdaj, kaj v tem primeru narediti? Policist mi je pokazal človeka, prepoznal sem ga, njegovo soprogo, prijavljeno v Kočevi, živi v Smrekcu in tako naprej, pa se tu ni važno, kdo je to, ampak kaj v tem primeru narediti spet, gost prodati naprej, pa ne kradejo drugim. Druga zadeva pa je, pred leti sem na Miklošičevi od Frančiškanske cerkve gor našel pred službo ob 1.15 popoldan denarnico, ki je avtomobil spelil. In jaz sem lesen na trdino, no, na policijsko postajo. 15 minut, ime očeta, ime matere, ja, kje je pa denar? Kje ste zaposlen, kdaj ste rojen, da sem celo službo zamudil? Je pa tudi mogoče za tiste najditelje, ki to najdemo, pa prinesemo na policijo, da ne bi bilo tukaj podatkov. Jaz mislim, da nobeno bo denar ukradil, pa denarnico na policijsko postajo nesel, ampak je bo odvrgl spet pod rok avto ali pa kamorkoli. To bi imel. Pa najlepše hvala. Hvala lepa za vprašanje, gospod Darko. Hvala, ja, lepa. Srečno. Tako, srečno. Ja, lep pozdrav. Ja, zanimivi, eno je iz malce iz drugega področja. Tako, eno iz drugega področja. Gosti in Romi. Tako, najprej bom rekel, najlepša hvala za mnenje glede policije, pozitivno. Ja, na prvo vprašanje spet to pač posega v področje kaznivih dejanj. Ja, problematika je poznana, ampak jo bom težko komentiral na tem mestu. No. To je pač stvar od primera do primera. Kar se tiče pa druge zadeve, te najdene stvari, to pa je tako, no, se pravi, ja, policist je, mora od vas podatke kot od najditelja dobiti tudi obrazec, zapisnik, ki ga izpolne, te podatke zahteva. Ne? Ker, zakaj? Zato, ker po enem letu, če se lastnik stvari ne najde, pridobi najditelj lastninsko pravico, če jo seveda, če izkaže željo potem, ne? Tako da te podatki so pač nujni, vsaj določeni, ne, so nujni za izpolnitev zapisnika. Dobro, zdaj, če to, koliko časa to traja? Ja, to pa žal, ja, seveda, policija pač ima tudi druge naloge, ne, jaz verjamem, da vsak bi želel, da se tista njegova zadeva čim prej reši, ampak zadej so lahko kakšne intervencije ali karkoli, pa policisti niti niso na voljo oziroma, ja, terja določen čas, da lahko zadevo kvalitetno speljamo. Ne. Seveda. Gospa Majda, lepo pozdravljeni. Ja, en lep pozdrav. Ja. Veste kaj, jaz bi pa povedala, pred neki leti smo šli s prijateljico na kavo in smo se tam usedle in takole enkrat z nogo začutim eno stvar. Po pa pogledam, je bila pa torbica ženskna. Uh-huh. In sem jo vzela in sem jo nastav dala in je bila Marija zelo težka. Ne? Pol sem pa kaj narediti, pol sem pa kar sedela tam še ne... Pol ure sem rekla, mogoče bo jo pa nazaj prišla, če ne bo pa na policijo nesla. In res prdrvejo za torbico in jim dam in so odšli, ko mi hvala lepa so rekli. Ne? Ja. Potem sem jo pa čez nekaj časa srečala, pa prav tu je pa ta poštena gospa, sem rekla, sej ne vem, kdo ste, ja prav, vi ste manj denar torbico vrnila. Prav, jaz sem vam večni dolžnik, ker so na banki vzeli posojilo za adaptacijo hiše. In to je bilo zelo veliko denarja. In da me pa zanima, če bi jaz, na primer, na policijo nesla, koliko procentov bi pa jaz dobila? To pa je mikavno vprašanje, vas zanima, ne, seveda. Ja. Ja. Ja, lep pozdrav, gospa. Torej, tako je, s temi nagradami pred časom je zakon dejansko predvideval nagrado za najditelja, ki je bila, mislim, da nekje 10-15%, vendar trenutni predpisi, ki veljajo okrog tega, se pravi stvarno pravni zakonik, pravilnik o postopku z najdenimi stvarmi in tako dalje, pa tega ne predvidevajo več. Ne. Zdaj, če se seveda najditelj in pa ta hvaležni lastnik potem med sabo dogovorita za kakšno nagrado, je to pač njuna stvar, sami predpisi pa tega ne določajo. Nač mi niso, samo letela je v avto, no, pa, ja, pa dio.
Ja, tako. Ja, no, hvala lepa. Vprašanje, ja, je zanimivo vprašanje, ne? Ker konec koncev vi hranite podatke najditelja, ki pa jih lastniku ne morete predati zaradi varstva osebnih podatkov. Drži? Tako drži. Tako. Tako da tudi, če bi se lastnik želel v tem primeru, da gre s vašim posredovanjem, ne, zahvaliti nekako in nagraditi, se to ne da. Tako. To je pač varstvo podatkov. Varstvo podatkov, tako. Gospod Franc, čakamo še klic. Tako, zdaj imamo še eno vprašanje poslušalke, kaj storiti, če ukradli so jih denarnico in vse dokumente, postopki pa se odvijajo počasi. Ja, zdaj težko komentiram, zakaj, nekaj to je spet konkreten primer, zdaj počasi, jasno, za vsakega oškodovanca je pač vedno to prepočasi, zdaj policija pač mora izvesti določene aktivnosti, določeno preverjanje, ne vem, težko rečem v tem primeru, ne, kaj je na stvari, zakaj se pa zadeva. Ne, da, ne, se lahko, da tudi policija ne najde, ne. Tako, ne. Kaj zdaj to pomeni, da se postopki odvijajo počasno vprašanje? Malce premalo podatkov imamo. Gospod Franc, dober dan. Ja, dober dan. Dobar dan. Najdu denarni sem v Škofji Loki v enem gostišču na stranišču, ne? Uh-huh. In sem to vzel, sabo domov nesel, dal na internet lesnika, ki smo osebno pa še dokumente, pa še nekaj denar je bilo notar. In sem rekel, bom nekaj sabo, pa mi poklical ga in ga res pokličem. Dobim telefonsko številko na internet, preko interneta in je prišel ta lesnik lepo po eni uri izmed vod meni na dom iskati. Lahko bi dal kar na gostišču, nekako ne, ta prva roka je poštena in lahko reče, lahko dvine, kar kol že, ne. Ja. In sem rekel, to ne bil pošten, prve roke, da dobi dokumente nazaj. Dobro. Lepo. In se je zgodba srečno končala. To bi priporočam, najkrajša pot, pa brez problemu, pa še kajna. Torej, tako gospod, sicer lepo, ne, da se je zadeva tako iztekla, vendar vsejen v takih primerih vsejen priporočam, da se zadeva preda policiji. Zdaj, na drugi strani ste imel pač tega lastnika, ki vam je bil hvaležen, lahko pa se zadeva zakomplicira, ker bo potem nekdo pač rekel, ne vem, da je kakšna stvar pa zginila ven in mogoče vsejen bolj take stvari predati policiji, ker to je tudi prava pot, ne nazadnje. Neko varstvo pa potem, tudi najditelja. Tako, pa tudi potem policija v bistvu to naprej izvede postopek s to stvarjo, no, tako kot je pač predvideno. Tako. Hvala lepa za zgodbo, gospod Franc. Še gospa Renata je z nami. Dobar dan, dobro jutro. Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro. Izvolite. Prosim, ko bom lahko jaz prišla na vrsto. Ste že na vrsti, kar povejte. A že? Dobro, hvala lepa. Lep pozdrav objema. Prosim, jaz sem imela pa drugačne izkušnje. Mi je vdreno bilo notri, v ceti so mi bili ključi rezervirani, potem je pa skozi podstrešče hodilo vse noter in sem vedela, kdo je, pokličem policijo, nastavljeno mi je bilo, vzete so mi bile ure, potem take drobnarije in lepe reči, pa sem dobivala nazaj bikarbono na mizo, potem kartice za telefon so mi nastavljali, potem star denar, vizit, ko sem točno vedela, kdo je vrgo in sem poklicala policijo, parkete prišel, nazadnje mi je pa rekel, ja, nekaj ti prinesijo, nekaj pa odnesijo. To je odgovor policista. Ja, in zdaj vaše vprašanje je? Ja, kaj, jaz sem potem se prijavila na Ljubljano, na generalno policijo in tega inšpektorja, pa je prišel in rekel, ja, verjetno me bojo predstavili. Žal, naj predstavijo, kakor hočijo, jaz no vse tisto, no potem še bila enkrat vdreno, verjetno je mogel dobiti, ker jaz sem šla od doma in s sopotnikom. Med tistim časom je pa policaj prišel in sem ga srečala, pa je bil tak razpoložen, da je prišel pismonoša. In od tistega časa je zdaj mir. Dobro, no to je tudi dobra zgodba, da je zdaj mir, ne, to je bistveno. Ne vem, to je spet področje, o katerem danes ne govorimo, torej vlomi in
Tako je. Mogoče edino ravnanje policistov, zdaj ja, če pač nekdo meni, da mu je bilo s tem ravnanjem policista, da mu je bila kršena kakšna pravica, seveda ima možnost pritožbe, ne, v vsakem primeru, ne samo pri najdenih stvarih, pri vsakem postopku, ki ga ima s policijo, ampak ja, to je spet izven okvira oddaje. No. Tako, če se vrneva k tako, temi, tako. Kako lastnik dokaže, da je nek predmet, ki je bil izgubljen in ga je nekdo našel prinesel na policijsko postajo, res njegov? Ja, najlažje z listinami, s katerimi dokazuje pač lastništvo. Če pa teh listin ni, potem je pa, seveda, ok, telefoni imajo ime, številke, kakšni predmeti imajo serijske številke, kakorkoli, drugače pa so potem pridejo v poštev, pač od primera do primera policisti presojajo, ugotovijo, ne, ali na podlagi kakšnih fotografij, če obstajajo, da je nekdo s tem predmetom na sliki ali, ne vem, posnetki nadzornih kamer in tako naprej. Ne. Ja, je lahko morda tako, tudi kaj bolj zapletenega. No? Ja, recimo, imeli smo primer, za katerega pač osebno vem, zgubljena kuverta z denarjem. Dejansko gospa je izgubila cel kredit, ki ga je prinesla ravno z banke in se je nekdo ga je našel, ampak se je potem po nadzorni kameri ugotovilo, da je dejansko to bila ta gospa, ki je to dvigala. Ne. Tako, no, recimo, pravim, po posnetkih, ne, ker noter ni bilo nobenega ja, potrdila. Dokazila, ne. Pač, ja, prepoznava enostavno. Ne. Ja, lahko to vzame kar nekaj časa in dela za tako. Dokazovanje. Vsak telefon pa pravite, tule tudi vidim na spletni strani, torej najdeni predmeti policija.si, poševnica najdeni predmeti oziroma poiščete preko iskalnika. Jaz se znam, kar številni telefoni so med temi najdenimi tako, predmeti. Ne? Vsak telefon ima svojo številko. Tako. Pri telefonih, tako, telefoni, za telefone se po navadi da ugotoviti, ali pa tudi ne. Zdaj, če se ne ugotovi, ne, mogoče to bi bilo pa prav upozoriti, telefoni so nosilci podatkov. In zdaj, najditelj, seveda, če se lastnik ne najde, najditelj pridobi po enem letu lastninsko pravico, vendar policija predtem zbriše vse podatke dol, ne. Zdaj pa, če so to določene vrste telefonov, mislim, da je iPhone, da je takšne, ko se te podatki zbrišejo, potem je tudi telefon dejansko uničen. Ne? Sicer najditelj pridobi lastninsko pravico, lahko, ne? Vendar telefon bo pa na koncu neuporaben. Neuporaben. No. Seveda gre tudi pri telefonih lahko za precejšnjo vrednost, če so pač znamke, ki so kakovostne in drage, zato je morda ta podatek, da naj pogledajo tisti, ki so izgubili telefon, res na med ta seznam, ne? Tako je. Najdeni predmeti, ker po enem letu, pravite, je zadeva potem na Fursu in po enem letu tako. Se zgodi kaj? Po enem letu pa zdaj, če gre to za, se pravi, če najditelj izkaže lastninsko pravico, potem lahko postane lastnik, ne, novi lastnik. Tako. Tukaj je treba še to upozoriti, zakon o dohodnini, to verjetno občani ne vejo. Zakon o dohodnini določa, da je potrebno odvesti davek od tega, od vrednosti, ne, se pravi, to že tudi že policisti zabeležijo nekje okvirno vrednost v ta zapisnik in potem tudi policija enkrat na leto poroča Fursu seznam teh, ne, ki so postali novi lastniki, ne, in pač potem to se pravi, potrebno... mislim, da je tako dohodnino odvest, ne, to marsikdo ne ve. Če gre za kakšen večji predmet oziroma dragocenejši, recimo, tako, tudi kakšno električno kolo. Tako, se pravi, lahko postane lastnik, če se odreče lastninski pravici, potem pa je zadeva sledeča, če je to neka vredna stvar, Furs izvede licitacijo, zadeve proda in potem gre ta izkupiček, se pravi, stvar šteje kot upuščena in država pridobi lastninsko pravico za okupacijo. Ne. In, se pravi, vredne stvari se prodajo, izkupiček gre v proračun. Stvari, ki se ne morejo prodati ali kjer bi bili stroški hrambe in tako naprej nesorazmerni z izkupičkom, ki bi ga od tega dobil, potem pa Furs te zadeve uniči. Da v uničenje komisijsko, ne, seveda. Je pa tako, da včasih je to delala policija, tako, mogoče se tako, ja, policija licitacij ne dela več, zato je zdaj v domeni Fursa, tudi pač zakon o finančni upravi, to, oziroma pravilnik o postopku z najdenimi stvarmi, to določa. Ne.
Se pravi, ima licitacijo, ki je tako verjetno tudi prek spleta. Seveda, tako, ampak to je potem že stvar. Že njihova stvar, prave, tako je. Ja. Ja, tako, ker obrnil se je čas v naši svetovalnici. Upam, da smo podali dovolj koristnih informacij in pa predvsem, ja, da še vedno smo slišali tudi zgodb naših poslušalcev. Poštenje obstaja in to je dobra stvar tako pri najditeljih, kot seveda pri lastnikih, ki so zadevo izgubili, da potem nekako, če je le mogoče, povrnejo v zahvalo nekaj tistemu, ki je zadevo našel. Če je vmes policija, to pač ne gre oziroma je težje. Ampak vendarle, tudi tukaj policija upravlja po mojem mnenju zelo pomembno delo, čeprav je to nekaj stranskega, ne? In morda marsikdo niti ne ve, da se to s tem ukvarja policija, pa vendar marsikomu prihrani in olajša življenje. Tako je. Teh stvari je kar precej, ne, občani mogoče niti ne vejo, ampak tega policija kar nekaj sprejme, kar nekaj sprejme v hrambo. Ja, kdor bo spremljal ta seznam, ki je javno tako dostopen, bo hitro dobil občutek, koliko je tega in zato hvala lepa, hvala tudi vam za pripravljenost in sodelovanje, gospod Rok Mlakar, višji samostojni inšpektor z Generalne policijske uprave in vse dobro pri vašem delu. Hvala lepa, hvala za povabilo. Svetovalnica. LL Viva. Specializirana prodajalna z medicinskimi pripomočki. LL Viva.